V novi ljubljanski soseski Zeleni gaj vam bomo predstavili stanovanje, ki kaže, kako malo potrebujemo za kakovostno bivanje. Gre za enosobno stanovanje, ki meri le 40 kvadratnih metrov, vendar svoji stanovalki ponuja vse, kar imajo velika stanovanja. Nahajamo se v novi ljubljanski soseski Zeleni gaj, kjer si bomo ogledali primer, kako majhno enosobno stanovanje smiselno razdeliti na več funkcionalnih prostorov. Zanima pa me tudi, kako za tako majhno bivalno enoto zasnovati notranjo opremo. Gospa Ana, stanovanje je veliko 40 kvadratnih metrov, videti je pa precej večje. Kako ste to dosegli? Ja, zdaj v malih stanovanjih je treba vedeti, da je treba paziti, kako se razporedi elemente, kako se osvetli. Dejansko je bistveno, da tako majhnega prostora ne zmanjšamo. Predvsem smo to dosegli z optičnimi učinki oziroma vizualnimi. Konkretno, recimo, če pogledamo pred sobo, smo naredili elemente do stropa in jih še dodatno na lice dalje ogledala. Se pravi, vizualno zgleda prostor večji. Druga stvar je recimo tukaj, kjer zdaj sedimo, dejansko je bil en velik prostor, ki hkrati deluje majhen. Zdaj pa kako en tak prostor narediti vizualno večji, v bistvu smo ga naredili s pregradami. No, potem dodatni učinek se da doseči tudi s pohištvom, kar je potrebno paziti, da ni preveliko. Se pravi, to je tako kot v vrtcih, ne? Majhni prostori, majhna oprema, ne? Se pravi, majhen prostor, manjša oprema. Se pravi, če pogledamo vso opremo, je sestavljiva iz manjših kosov in se deluje mogoče majčkem bolj luškano majhno in deluje v bistvu vizualno spet dost veliko, ne? Se pravi, z velikimi kosi bi dosegli obratni učinek. To je enako kot z barvami spet. Tako da v bistvu s to dinamiko, z teh modularnih kosov spet dosežemo to dinamiko in se ne sprašujemo, koliko je dejansko prostor velik. Glede na to, da gre za novo gradnjo, ste se pri notranji opremi stanovanja dotikali tudi kaj tlorisa. Tako je, smo se ga, vendar smo se ga poskušali v čim manjši možni meri. Se pravi, ker gre za novogradno in zaželeno, ker je že pač narejeno za novo bivanje, da se čim manj posega. Se pravi, izognili smo se vsem delom, kar bi posegali v stene, štemanju, recimo prestavljanju štelacij. Sicer zdaj le gleda v strop in se sprašuje, kako je to možno, glede na to, da nismo nič štemali, ampak ravno temu služijo spuščeni stropovi, da se celotna inštalacija skrije v njih. Pregradna stena ima enako funkcijo, se pravi, se zopet skrije vse inštalacije v njo, od elektro do TV priključka. Tako da dejansko imajo ti elementi dvojno funkcijo, se pravi, v gold tloris pa nismo posegali, da bi ga karkoli spreminjali ali spreminjali napeljave. Dejansko, kaj smo tudi dosegli s pregradno steno, je to, da smo razmejili prostor, kot tukaj vidimo za nami, smo tudi razmejili prostor za veso. Gre pa tudi za to, da v bistvu cel prostor kroži, se pravi, jaz grem lahko na eni strani v spalnico, na drugi ven, grem lahko na eni strani v garderobo, na drugi strani ven, se pravi, vse kroži. Se pravi, zdaj spet vidimo, ne, osrednji prostor večji, tako kot je bilo včasih, ko so imeli mogoče te sredinske prostore, pa so se potem si stekali v njega. Dejansko tudi recimo večje sobe, ne, če govorimo, da ima manjšo stanovanje spet se, kar imajo večje, so imeli recimo tudi en vhod in en izhod recimo. Ne. Tako da dejansko nekje smo črpali iz večjih idej, no, tako bom rekla. Z diagonalno postavitvijo predelne stene in zavese, ki loči dnevni prostor od garderobe, so arhitekti dosegli, da prostor deluje bolj dinamično. V novo postavljeni steni so poleg inštalacije skrita tudi drsna vrata, ki, če je to potrebno, popolnoma zaprejo spalnico. Večji učinek prostora so dosegli tudi z uporabo preproste, nevtralne barvne palete. Komu pa je namenjeno tako opremljeno stanovanje? Zdaj, konkretno to stanovanje je bilo opremljeno za mlado, urbano, poslovno žensko, ki si je zaželela nekaj uporabnega, hkrati estetskega, se pravi pohištvo, ki se enostavno čisti, ki je multifunkcionalno za različne namembnosti čez dan, ki se dejansko prilagaja njej in ne obratno. Ker v stanovanju stanuje mlada ženska, so predvsem tekstilni dodatki izbrani v roza odtenkih, tako kot si je zaželela sama. Slednji se lepo podajo z drugimi nevtralnimi barvami, ki so jih uporabili pri opremljanju.
Če bi v stanovanju živel mlad moški ali pa mlada družinica, bi za dodatke lahko izbrali kakšno drugo barvo, recimo modro ali pa zeleno. Gospod Luka, za kakšno pohištvo ste se odločili v tem stanovanju? Za tipsko ali narejeno po meri? Odločili smo se za pohištvo, ki je narejeno po meri. In sicer zakaj? Zato, ker je to enostavno povedano lažje. Če iščemo pohištvo v razstavnih salonih, je treba obrez tok zadev, da se ti na konč več sploh ne sanja, kaj bi še naredil. Če pa delaš po meri, pa takoj lahko izbereš svojo rdečo nit. In mi smo z oblikovanjem tega prostora se je kar zgodilo samo po sebi, da smo oblikovali kolekcijo pohištva, ki smo ga imenovali Zeleni gaj. In to pohištvo lahko klasificiramo na jekleno pohištvo, pa leseno, pa oblazinjeno. Oprema stanovanja s pohištvom po meri je stala 30 tisoč evrov. Če bi uporabili tipsko pohištvo, bi bil znesek manjši, vendar ne bistveno. Pri tem pa je potrebno poudariti, da se oprema, ki je narejena iz kvalitetnejših materialov, dolgoročno zagotovo obrestuje, saj je odpornejša in kvalitetnejša od tipsko izdelanega pohištva. Predvsem pa se prostoru popolnoma prilega. Kovinski deli pohištva so narejeni iz krivljenih in peskanobarvnih cevi. Leseni deli so iz vodoodporne bukove vezane plošče, katere površina je oljena. Nočna omarica je lahko tudi manjša delovna miza. Jedilna miza se ob dopoldnevih, če delamo od doma, hitro pretvori v udoben delovni kotiček. Lesene police in predali v garderobni sobi so pomične, tako da jih lahko prestavljamo in dodajamo po želji. Oblazinjeno pohištvo je zasnovano kubusno v obliki enosedov in dveh ožjih taburejev. Po potrebi se ti posamezni deli lahko poljubno premikajo po prostoru. Lahko pa jih sestavimo v dvosed ali pomožno ležišče. Multifunkcionalnost pohištva je na tako majhni bivalni površini izjemno pomembna, če želimo prostor maksimalno izkoristiti.